Ja, in bolj sva rekla... Bo mami to še novo odbrala, v redu? Ne. Včasih pa čutiš ti tudi jezo, ne? Ne bom gledilo. Ne bom. Izdil sem. Počasi, počasi. Če ne pa dej reči z glavico najprej. Ker rokico reši, zdaj pa dej celo majčko čez glavico. Astrid, ko se igra, je brez zaslona. Astrid, ko se vozi v avtu, je brez zaslona. Astrid, ko je, je brez zaslona. Astrid, ti bi rada gledala risanke? Da. Bi imela velik zaslona, rada? Bi slikala? Ja, ne. Vse videla. Sam tata pa mama ne pustita. Zdi se nama, da je Astrid trenutno še premala za kakršnekoli zaslone, da jih ne potrebuje, da ne potrebuje risank in da sma se odloša, da je ne dava ni zaslonov, je zato, ker ko sma ji kdaj dala telefon že pred meseci, zaklenjen telefon, da je lahko nekaj pritiskala ali pa da je lahko slikala, je to bolj, ko sma ji vzela telefon, je bila kar malo ihtava. In ga je hotla nazaj in je bil cel halo, da ona nima telefona. In nam je bil to nek alarm, ok, če ona hoče tak močno ta zaslon, jo nekaj privlači k tem ekranu. In smo pač rekli, da trenutno je čist premajhno in ne rabi tega v svojem življenju. Ja, da je sam nekaj slabega, zaenkrat ni nič dobrega še ne. Na tem. Ne. Tega pač ne, se ne poslužujeva in ne izkoriščeva tega. Ne. In res se zelo veliko se igramo, recimo doma. Tata pomadi noter. Ne gre? Ne. Lej, tu so te kvadratki. Kje so te kvadratki? Na mami, sem probala. Bravo! Ko Astrid pride domov, se pisarna, najna pisarna zapre, ni ekranov, ni televizije in se igramo. Res je pač treba biti prisoten, aktiven. Trenutno ima še malo pozornost, se igra 15 minut z eno stvarjo, 15 minut z drugo stvarjo, malo risati, malo uno zlagati. Probova ji tudi dati čas, da se sama igra, čeprav velikrat naj hoče, ne? Ampak probova tudi, da pač se zna tudi že sama zaigrati, kar se in je super. In gremo ven in pač ja, no? Smo pač aktivni z njo. Je pa taka punčka, da ko je ona z nama, zihar ne morava nič narediti za službo zares. Lahko pa narediš zelo velik hišnih opravil, rada pomaga kuhati. Lahko sesaš, likaš, pospravljaš in bo ona ali ti zraven pomagala ali pa se bo igrala. Televizije sploh v bistvu ne gledala, gledala samo kakšne filme, pa mogoče kako serijo tu pa tam, to pa kadar pač ona spine, se pravi mi pred spanjem, ali pa če ni doma. Če pa pride ta izjema, da morava nekaj nujno narediti za službo v tem času, ko je ona doma, smo jo pa skozi mesece ustrajanja naučila to, da če kliče služba, je tiho zraven in je res lepo že tiho, vedno pol vpraša, kdo kliče, ampak je pa tiho. Kdo kliče več? Ne kliče več. Ne kliče več tata? Kdo kliče več? Služba. In tudi ne gleda več na ekran, ker pač sva je razložila nekak in ona tudi zdaj to zgleda, da razume, da ko je služba, je služba. In tudi, ko je nekaj nujnega, delava to maks pol urce, 15 minut, pač res na hitro probaš to, kar je treba rešiti. Če imaš pa neko delo, ki ti pač vzame 2-3 ure, pa narediva to, ko gre ona spat, prideva z računalnike in delava. In na srečo tudi, iste poglede, da Astrid nima zaslona, ima sta tudi babi in dedi in moji starši, tako da vedno, ko gre v varstvo, ni problema s tem. Pač ni zaslonov. Pika. Tako. Svitom sva bila pred parimi dnevi pri zobarju. To je bil, on je bil pri zobarju drugič. Prvič, ko je bil pri zobarju, je bil z očetom, ki je bil še čist mečkem. Ni šlo čisto kaj čez. Zdaj je bilo malo drugače. Težko mu je bilo, ni hotel iti noter, ni hotel niti podrazno, da mu pogleda zdravnica zobke. Lepa izkušnja je bila, ko je on videl un oranžen stol. In pa en sesavček je tam pokazala zdravnica, kako si na rokico posesala in to me je bilo zanimivo. Ampak zdaj, kaj jaz delam, ne, je to, da ga na vsake toliko spomnim na un čist hud oranžen stol, pa na un sesavček, ne.
In mu hočem res to izkušnjo zobozdravstva in čiščenja zob in to ful približati, ne, in narediti res pozitivno. In zdaj sem se spomnila, da lahko na isti način, kot sem mu takrat za vrtec približala izkušnjo z glasbo, mu lahko tudi za zobozdravnika izberem en komad in ga pojeva skupaj, da mu nekako olajšam. Zobar parara pam pam pa, o zobar zobar parara pa pa pa. Zdaj greva k zobarju, kog bo dober, kog bo cool. Jutri greva zobarju. Zobar, zobar. Kog bo dober, kog bo cool. Bravo! Super, pa peva, ne? Pa peva. Peva. Ja. Super, para, pa, pa, pa. Se greva k zobarju, kog bo dober, kog bo kul. Zdaj greva pa tetico pozdraviti po oranžnosti pogledati. Prav, pa zobke pokazati. Da bo prištela jih, boš rekel, aaa, pridi. Kakšen pogumen fant, bravo. Oh. Si pokazal vse zobke. Ha. Se samček je bil. Ja, pa oranžen stol sva videla, ne? Zdrave zobke, zdrave dlesni, je rekla, da se vidi, da lepo umivamo. Ker jaz imam vedno to skrb, da premalj podrgnemo. Ta izkušnja dobra, naslednja tudi verjamem, da bo. Pesmica. Pesmica je uspela, ne, Svito? Ja. Kaj sva pela? Zobar, para, pa, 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 o, zobar, zobar, para, pa, pa, pa. Sva šla zobarju, bilo je dobar, bilo je cool. Dobar tek. Dobar tek. Dobar tek. Miriva z Markotom. Je od zelo malega, res malega. Verjetno, ko začela govoriti. Ali ne? Sva začela uvajati v Afrit, da govorimo lepe besede. Afrit! Da imamo nek bonton. Afrit! Dojenče! Zdaj pa je že Astrid večja in ko je začela govoriti, sva tudi Mila z Markotom začela. Kire štiri besede se učiš? Hvala. Oprosti. Pozdrava. Pa? Pa. Še eno. Ta. Prosim. Bravo. Se pravi, prosim, hvala, oprosti in zdravo, so neke štiri besede. In dolgo, dolgo je trajalo. Preden je ona začela tudi sama kdaj kaj govoriti. Kaj bi, Astrid? Pila voda. Kako se reče? Prosim. Zdaj še vedno ne reče vsakič, da bi nekaj prosim ali pa za nekaj, kar dobi hvala. Ampak v bistvu reče pa že zelo dobro. Kaj za je? Te moti sonče? Zagrnem. Rečemo, kaj rečemo na začetku? Dobar tek, Astrid. Dobar tek. Uživam rogličko. Bam. Kaj pa rečeš zjutri, ko priješ v posilco? Ludlo, mami, za in tata. Dobro jutro, reče, tudi to se učimo. Tako da vztrajnost se zelo splača, ker že zelo lepo sama pove. Tudi če kdaj kaj narobe naredi, točno ve in pride že do tebe in reče oprosti. In to objame. Oprosti. Sam pazi, ok? Mama. Osnova je zato je pa, da sva tudi midva zgojena v tem, na ta način. Res je. In... Pač živimo na tak način. Svet je zdaj v fazi razvoja, ko se počasi začenja prebujati ta uporniški del njega. In to se kaže na več načinov, ne? Ja, na več načinov. Na teh načinov je tudi to, da se noče kopati zvečer, na primer. In da, se opre. Se bova stošila, ne? Daj, lažje ti bo, če boš sodeloval. Maj, rokice daj gor, da majš pa se čakaj. Bova zelo hitra, prav? A vidiš, kako hitra sva? Ok, pridi. Iz nekega razloga hoče druge čevlje obut, kakor sva jih midva izbrala. Mogoče so neprimerni. Ne, te so perge.
Ne, te superge. Ok, bova pa te obola, druge, prav. Ja, skratka, upira se in zdaj midva kot starša na več načinov, ne, to rešujeva, predvsem z veliko potrpežljivosti pa razumevanja do tega, ker je to čisto normalna faza v razvoju. V glavnem, skozi je neko pogajanje v ozadju, oziroma tehtanje, kjer stvari se da zmeniti in se srečati na sredini in katere pač enostavno je treba narediti, zato ker pač je fotor, pa matka tako rekla. Ne. Čim bolj proba približati to, da te stvari ne padajo iz lufta, ne, ampak da imajo nek razlog v ozadju. Zdaj ne moreš soka, piti, ker sva zvukaj. Zdaj ti bom vodo. In poleg tega, itak se mu razvijajo vsa čustva zdaj, a ne? Jih je začel res kazati. Jeza, žalost, frustracija, veselje, itak. Tako da se v bistvu se trudimo, da tudi ga naučiva, kako komunicirati ta čustva nama. Kaj čuti ta fantek? Žalost. Žalost, a ne? Žalost, pa joga. Ja, on čuti žalost. Pa ti tudi včasih čuti žalost, a ne? Ja. Včasih pa čutiš ti tudi jezo, a ne? Rom bom bom. Ba rom bom bom, kedijo. Aha. A takrat čutiš jezo, ko včasih, ko nočeš, da ti pulover oblečem? O ne. O ne, ne bom. Ne bom, pulover. Ne boš pulover. Tako, ha, takrat čutiš jezo, a ne? Tako rečemo. Ja, jezo sem. Ja, sej jaz sem tudi včasih jezna, veš, pa oči tudi. Pa oči tudi jezo. Ja, pa včasih tudi jaz čutim žalost, ne? Jokam. Ja. Jok. Tako, ja. Noč hudga, ne? Ne, neč huda. Ja. To čutimo, pa gremo naprej, ne? Ja, v glavnem, upava, da ko bo odrasel, ne bo imel tega obdobja. O, oh, ta stara dva sta mi či zašuštrala, ker se nismo pogovarjali o čustvih in nimam orodi, kako handlati vse to, kar se nabira v meni, pa to. Ko Astrid odrašča, je marsikaj postalo lažje. Recimo, da boljše spi, da sama je in zdaj zadnje čase pa se je tudi začela že sama oblačiti. Pa recimo se sleče, predno gre v potuž, pa potem se si pidžamo obleče sama. No, zdaj pa rokavček primi. Ne moram. Tak, čakaj, ti pomagam. Tak, dole? Ne, tam gor. Tak ne bo šlo. Ne moram. Ja, zato ko si tudi roki na robe. Čez glavo gre to. Zdaj, ko se zna Astrid že sama skoraj obleč pa sleč, je super, ker imaš ti kot starš eno stvar manj za narediti, tako ni treba več prebijati, tako gre tu zdaj manj časa za oblačenje, lahko se recimo ti kot starš istočasno oblačiš, ko se Astrid oblači, sicer je treba zelo veliko ustrajati, ker to gre zelo počasi in kazati, še vedno jim morava seveda kdaj tu pa tam pomagati, predvsem pri zgornjih delih, da rokice ven iz rokava. Mi pomagam. Lahko, lahko. Počasi. Od spodi primi. Ne, nad zihto, počasi. Vse se da. Vidiš, da gre. Včasih seveda tudi reče, da ne more sama, pa da ni še dosti stara, pa ni še dosti velika. Vsake razloge že uporablja. Ampak kljub temu, ko to reče, ne, da ne more, strajava pri tem, če veva, da zmore v resnici, zato da se vse nauči, da pridobiva neke nove sposobnosti, tudi motorične celo. Tako da tudi, če joka v bistvu, ne popustiva, ne? Ja, super. Bravo. Včasih to traja zelo dolgo časa, včasih je trajalo tudi eno uro recimo, da se je oblekla ali pa da smo se skupaj nekako oblekli. Ne? Zdaj pa vedno boljše gre, še malo, pa bo se oblekla čisto sama, pa pa še malo, pa bo se sama kuhala. Prišla je nova kuverta. Novo vprašanje. Ta. Ja. Ja. Dej no. Ja. Ti rečeš ja? Ja. Ja. A ti tudi rečeš ja? Ja. Še. Ajde, pa jaz se rečem ja. Sklu
Klubom Lumpi in nakupi izdelkov za otroke lahko prihranite. Mercator.